Jurij Levičnik je 23. septembra, torej na današnji dan, 55. leta, prišel v Novo mesto in na tem mestu ustvarjal industrijo motornih vozil 26 let, od 55. do 81. leta. Takole, kakšna gesto je potrebno zamrzniti, da bo fotografija uspela. Aplavz, prosim. Ja, jaz mislim, da je Jurij Levičnik postavil temelje industrijskega razvoja za mestno občino Novo mesto in prav IMV, takratna tovarna, je to pričela za proizvodnjo avtomobilov, v nadaljevanju tudi s proizvodnjo prikolic in vseh ostalih avtomobilskih sklopov, iz česar so se razvila številna podjetja, ne zgolj na Dolenjskem, pač pa tudi v tujini. In mislim, da je postavitev tega spominskega obeležja dejansko samo delček spomina na njegovo veliko delo in prav je, da smo to spominsko obeležje tudi odkrili. Ta kip precej strogo gleda zviška na podrejene. Je to ta neka poza, ki se najbolj spomnite gospoda Levičnika? Ja, ravno tak je bil največkrat. Inženir Morovič, takratni vodja proizvodnega sektorja, je v sproščenem pogovoru navrgel Levičniku, da ni več najvišji v IMV-ju, ker smo pred kratkim v tehnološkem oddelku zaposlili inženirja, ki je precej višji od njega. Ko je Levičnik izvedel, da gre za diplomiranega inženirja Jožeta Puca, se je zahvalil za dobro novico in dejal, da se veseli novih strokovnih kadrov, še posebej zaradi tega, ker se poslej ne bodo mogli izgovarjati na nizek tehnološki nivo. Kot nadrejeni je imel kar vojaško komando, vendar vse njegove ideje, ki so bile v prihodnosti realizirane, tako da, ko smo mi to spoznali, smo upoštevali njegovo ostro komando. Osebnost in delo Jurija Levičnika bomo videli v nadaljevanju, v filmu Vsakemu Podgorcu svoj kos kruha avtorja Marjana Moškona. Delavski svet ga je na njegovo lastno željo razrešil 14. marca 1981. Čeprav z zamikom 10 let so se potem v celoti uresničile napovedi iz razvojnega programa IMV za obdobje od 76 do 80. Dediščina IMV pa so danes uspešne delniške družbe Revoz, Adria s podgorjem v Šentjerneju, TPV z obrati na Suhorju in v Brežicah ter Plastoforum v Šmarjeti. Oče industrije motornih vozil je moral zagrenjen zapustiti svoje življenjsko delo. Pri skoraj 7000 zaposlenih v njegovi tovarni in saj toliko pri kooperantih mu je ostala vsaj ena prava tolažba. Uresničila se je njegova zaobljuba: vsakemu Podgorcu svoj kos kruha.